Hello, jaz sem Barbara, prihajam iz Domžal in se potegujem za naziv Miss Športa Slovenije 2018. Kaj to je, se poglejte na spodnji povezavi, jaz pa vam z mojim postavljalnikom povem, zakaj si prav jaz zaslužim ta naziv. Ljubim naravo in če zunaj sonček se takoj odpravim ven odkrivat neznano. Če imam premalo časa, se sprošam s tekom, a po slabem vremenu pa je rešitev fitness. In prav v fitnessu sem na vodenih vadbah spoznala svojo strast – pilates. V pilatesu z različnimi vajami izboljšujemo držo, ravnotežje, mobilnost in stabilnost telesa, gradimo na funkcionalni moči in vzdržljivosti. Najboljše – treniranje prav za vse. Ker pa smo danes vsi v bitki s časom, snemam video posnetke vaj in jih nato naložim na svoj Instagram in Facebook profil, tako da lahko varite doma. Šport je nastavno del mene in brez njega to nisem jaz. Športna aktivnost me sprošča in zato tudi vam predlagam, da v svoj vsak dan vnesete malce gibanja in se mi pridružite na urah pilatesa. Za konec imamo za tebe še en majhen izziv. Namesto da se tlačiš v prenatrpanem dvigalu za mano, raje izberi stopnice in naredi nekaj zase. Evo ga, ratel nam je. Malo smo zadihani, malo je vroče, ampak to je odličen način, da prvič zbudiš svoje telo, drugič aktiviraš mišice in tretjič pospešiš svoj krvni obtok.